Glodavci in glodavke, župan mestne občine Ljubljana, gospod Zoran Janković. Volem Danes je zelo lepo biti tu in ta otvoritev ni zaradi tega, ker je Ljubljana svetovna prestolnica knjige, ampak ta naš mestni dom je eden od vzrokov, zakaj je Ljubljana postala svetovna prestolnica knjige. Že sam Bober Bor, kol bi šele bil prijazen, če bi prinesel lešnikov kaj, ampak postavil je kr maskota ljubljanskih otrok, tisti, ki radi berejo, ki se radi družijo. Mestni dom kaže nove sanje. Slišali smo sanje v naši novi knjigarni Kresu, kdaj so bile začene prve navdihi za to knjigarno, danes je udejanjenje. Naš direktor Mara Gabrielčič v tem domu združuje vse tisto, kar je najboljše za otroke, ima dolgo tradicijo in to sobivanje je zdaj postalo tisto, kar smo si ga želeli pred leti ali dvemi, ko smo sanjali v mestnem domu. Lutrovno gledališče, dramsko gledališče za otroke in še Jakob. Kar nobenih problemov ni naenkrat. Poleg tega v letošnjem letu čaka nas otvoritev še odra pod zvezdami, ker bomo imeli še več možnosti za nastope vseh, ki so pripravljeni svoje znanje, svojo umetnost podajati vsem obiskovalcem, vsem gledalcem in gledalkam. In če sanjamo naprej, potem je treba pogledati ta Krekov trg, ki bo enkrat brez avtomobilov, ki bo imel, če bo vse po sreči, tudi podzemni muzej, ki bo s to spenjačo lepo povezan z muzejem na gradu, ki bo odprt drugi mesec. Tako da bomo lahko imeli prostor, kjer bomo začeli že zelo zgodaj vzgajati naše otroke, kaj je tisto, kar dela narod boljši ali najboljši. Kaj je tisto, zakaj je Ljubljana najlepše mesto na svetu? Uživati, razvijati svojo osebnost, razvijati svojo kulturo in začenjati zelo zgodaj.